sem se pripravljal in tudi bil pripravljen na resnejše o temo, na resno vprašanje, ki bi šla v smer tega, kar je sum, da se gre za klientelizem, da se gre za neko povezanost nekih ljudi in tako naprej, pa iz tega področja nisem dobil praktično nobenega vprašanja. Tako da to meglo, ki jo spuščajo, sploh nisem mogel razbliniti in razčistiti, da se vidi, kdo je s kom in kdo je kje. Mi kot Rotis nimamo nobenih povezav z nobeno politiko, z nobenimi ljudmi iz 90-ih let, nobenih povezav nimamo pri teh poslih, delamo samostojno na vseh ostalih poslih, ki jih imamo. Rastemo 30-40% letno in zato nam nihče ne pomaga. Ne. To je dejstvo. Splošen vtis o delu te komisije in današnjega mojega nastopa tam, skromno vse, brez pripravljenih tehnih vprašanj, ki bi razkrivala nekaj resnega, ki bi nakazovala na neko resno zaslišanje, ne vem, očitno gre za čisto politizacijo te teme v zvezi z nakupom oklepnikov. Gospod Cvikl, vam očita, da je bila razlika med podpisano pogodbo in vašo ponudbo, razlika ne je bila 23,8%, kako komentirate to? To sem komentiral tudi njemu, ko je to trdito tam izjavo na komisiji, to je on izračunal, ne. Noben na svetu ne ve, kako je on izračunal, da je 23% neka ponudba božja. O procenti lahko računamo, ko računamo o ceni, ne. Naša cena je kljub temu in večno od prve ponudbe pa do pogodbe je ugodniša bila od ponudbe konkurence. Kako je on izračunal celotno vrednost? On je v procentih izrazil tudi dobavne roke, tudi kvaliteto naše ponudbe v primerjavi z konkurenco. To je spet ena od smešnih trditev. Naša ponudba in pogodba na koncu je, stojimo za enakimi kriterijimi, kot smo jih dajali v ponudbi, takšni kriteriji so tudi v pogodbi. Če so se nekatere stvari spreminjale, tokom pogajanja so se zaradi razlogov, konfiguracije so se spreminjale, razne stvari so se spreminjale v toku pogajanj in od ponudbe do pogodbe. To je normalna zadeva, če pa bo gospod Cvikl dokazal, da je ponudba bistveno boljša, kot pa je zdaj pogodba, pa bo mogel to dokazati, ampak to bo mogel kdo drug še z njim dokazati, ne? Samo gospod Cvikl bo ugotovil in nišče drugi ne ve tega, kot samo on na tem svetu. Kako podgovarjate na očitek gospoda Cvikla, da očitno niste najboljši ponudnik, glede na to, da se niste prijavili na podoben razpis na Hrvaškem? No, ta je pa smešna. Ne? To pa mislim, ne vem, če rabi kdo od Slovencev vedeti odgovor na to, kako vsak državljan te države ve. V drugih državah se nobeden ne prijavlja na razpise, vsaka država in vsak proizvajalec ponudi v državi, v kateri ponuja skozi firme iz tiste države in je smešno vprašanje in trditev.